Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, s 57 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, te brez korozije. Zadaj levo, prema, vozmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vozmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta, ter razmetenje, vse v odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta, ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018, 6 mm profila. Prag vozila, na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatike letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatike letnik 2018, 6 mm profila.